Gremo. Okay. Joker on subs. No one translates it better. Nace, živijo. Hvala, da si danes vzel čas za nas in se nam pridružil. Res smo veseli, da lahko malo tukaj klepetamo s tabo, ena na ena, ker ni veliko intervjujev, ker si ti glavni igralec. In ker so bili še v okrogli obletnici, se nam je zdelo na Joker on subs res dobro, da malo tukaj klepetamo s tabo, ker te fani zagotovo želijo podbližje spoznati, mi pa tudi. In seveda ni boljše lokacije kot tu na morju, na Umagu, na Seastar festivalu, kjer boste otvorili letošnjo sezono poletnih festivalov. SSF. SSF? A je to pomen SSF, ja? Ne. Ne, ok. Dobro. Preden pa gremo na daljše vprašanja, predlagam, da za ogrevanje narediva eno serijo kratkih vprašanj. Za vsa vprašanja imamo 30 sekund za tvojih 30 let. Anja naj boš štopala, morda manj več časa. Ne se sekirati. Res bo v redu, če slučajno ostaneva na koncu na srednje vprašanja, pač potekneva. It's okay. Ste pripravljeni? Ok, in gremo. Kako je ime tvojim basom poleg Pinčija? Pinči pa Finči sta unje tarjave Finči, drugi pa nima. Okay. Katero jed si najraje skuhaš? Testenine z gamberi, pa paradižnikov omake. Zadnji komad, ki si ga poslušal? Likar v avtu Arctic Monkeys, kjer smo poslušali. Tvoj prvi tatu? Moj prvi tatu na nogi piše M-Hype. Narejen sred morja med Kopenhagenom pa Oslo. Ok. Ja, to je bilo manj časa. Ok, ne, it's great. Ok, zdaj so se malo grela, prebila sva let, zdaj pa na daljše vprašanja. In začela bova na začetku, pri tvojih glasbenih začetkih. Povedal si že, da si svojo glasbeno kariero začel na kitari, v osnovnošolskem bendu si celo igral električno kitaro, nato pa si ugotovil, da na sceni zelo primanjkuje basistov in si električno kitaro zamenjal za bas. A je bila to ljubezen na prvi brand ali si potreboval nekaj časa, da je bas postal res tvoj inštrument? V bistvu, v enem momentu, ko sem v glavi se odločil, ok, jaz rabim biti basist, je bilo to, takoj, ko sem začel malo doma, že navadno električno kitaro vadati bas linije, je bilo tako pismo, se to je ful zabavno, namesto da akorde igram, se sprehajam nekaj, Green Day sem ful igral takrat. In v bistvu takrat je bilo to, ko sem enkrat to v glavi prešal, ok, jaz hočem biti basist, to je bilo še preden sem v roko prijel bas kitaro, je bilo to moj sanjski inštrument. Je bilo to. No, očitno je bila to zelo prava izbira, saj imaš za sabo že zelo bogato kariero, sodeloval si že z ogromno slovenskimi glasbeniki. Zdaj pa si član benda z na tisoče oboževalci po vsej Evropi, oziroma lahko rečem po celem svetu. Zamenjal si veliko okolij in sodelavcev, kako si ti doživljal te prehode z enega benda v drug? Mislim, to je vedno tako, imaš bende, kjer priješ pa zelo na hiter, pač uskočiš nekaj ali pa en projekt čist na hiter, imaš pa bende, da z njimi sodeluješ. To je bilo definitivno kar nekaj teh bendov in ti vsi bendi so ti v bistvu, saj meni vedno v tistem momentu ratajo oni najožji prijatelji, to ne znamo opisati. Vsi imamo sošolce pa neke prijatelje tako iz otroštva, ampak ljudi, ki jih spoznaš čez življenje, pa da ti ratajo tako prijatelji, pa se zdi, da so kar redke stvari. Mogoče imate vi, kot Joker on subs, češno tako forum, ampak in več manj v teh ljudi, ki sem tako sodeloval z njimi, sem še vedno z njimi podoben prijatelj. In recimo so eni izmed teh ljudi, ko prijemo s turneje, verjetno njih poleg družine pokličam. Lepo. A ti je kakšen prehod posebej ostal v spominu, da je bil tak morda težak, velik, ogromen? Jaz sem imel v osnovni šoli svoj prvi band. Sem mu rekel Success in to sicer zaradi učbenika od angleščine Success. Jaz sem učiteljica angleščine, vem, kjer tam misliš še zmer, New Success, zdaj je New Success. A zdaj je New, no, glavno ta Success, potem je bilo, in ko smo enkrat v enem momentu rekli, ok, mi nismo več band, to je bil en tak. Prvega ne pozabiš nikoli. Ja, pa mi smo ful zanimiv fakt, da vsi, ki so bili člani v tem bandu, so danes profesionalni glasbeniki. Na tak ali drugačen način. Kar je neverjetno. Ok, in potem je kmalu sledil tudi prehod k Joker Out.
Pa me zanima, kako dobro si pred samo priključitvijo poznal band Joker Out. A si tako zavedal si se, da tam nekje obstajajo, poznal par komandov, ali si bil die hard fan? Nisem bil die hard fan, zaradi tega, ker pač sem bil toliko v drugih stvareh z glavo, da nisem takrat toliko spremljal slovenski rock scen. Pač vedel sem, poznal sem te plato, sem preposlušal, nisem pa tako bil na koncertu, da bi šel prav na koncert. Bil ful zanimiv fakt to, da prvič, še prej smo se spoznali, so oni bili pred skupina Mono Band. Okej, wow. To so bili Los Ventilos. In to je bilo po moje en izmed unih prvih let, ko so kot Joker Out. Everything's connected, vse je povezano. Ja, in takrat se jaz spomnim, to je bil band, ki je bil sestavljen starejših pač članov od mene, tako. Da sem kar nekaj, jaz pa najstarejši, grozen, joj. In vem, da smo se takrat pogovarjali, pismo, ta pevc pa nekim. In to je bilo res na začetku, to so bili uni še logoti iz Joker karta, pa to gledaš. No, in skupini Joker Out si se pa ti uradno pridružil jeseni 2022. V enem izmed medijev je bilo takrat omenjeno, da bodo Joker Out nadaljevali kot kvartet, ti pa se jim boš pridružil samo na odru. Kdaj in kako pa je padla odločitev, da se jim pridružiš kot polnopravni član? V bistvu je bilo mišljeno, kot da se enkrat probamo pošlatati v studiu, kako funkcionira naše soustvarjanje in če bo to funkcioniralo, bi kao rado član. In to je bilo v bistvu takoj po Carpe Diem. Šli smo v studio, Hamburg, posneli tisto, pa bilo tako, je nič, na Eurovizijo gremo, nace. Mislim, da smo med celo nek sestanke bili, sem tako rekel, da nič, nudite me za člana in to da šlo. Super, dobra odločitev, res, moram reči. Če so ostali člani skupine imeli možnost, da so počasi prešli iz tako imenovanega normalnega življenja v to zvezdniško življenje, si bil ti kar hitro poživil to. Oktobra je bilo objavljeno, da se jim boš pridružil in začetek decembra ste že imeli tiskovko za Eurovizijo. Kako si se soočil s tako veliko spremembo, ki se je zgodila tako hitro? Ne vem, če se še vedno opazim, ampak še vedno nisem največji fan govorjenja na intervjujih. Zato sem vedno raje v zadju, pa to, ampak nekako sploh ne dojemaš tega tako. Jaz sem se vedno od začetka počutil, to so njihovi fani, jaz sem zraven prišel. Pa postopoma počasi to vidiš, to je tudi do tebe, tudi tebe imajo radi, okej, nisem tudi rveda, v redu je. Mi smo te z razlogom povabila, ne danes, tako da definitivno, si se super. In ena od plati zvezdništva je tudi druženje z oboževalci in oboževalkami, kar je bila zate verjetno tudi nova izkušnja, vsaj v takem obsegu. Se mi zdi, da je za cel band nova izkušnja. Kot fani vemo, da ti je to odlično od rok, pogosto si vzameš čas, kot danes, da se malo pogovoriš s fani, prav tako večkrat deliš naše objave na Instagramu. A je to prišlo samo od sebe ali si potreboval nekaj časa, da si ugotovil, kako se soočiti s tem novim vidikom življenja? To vse več ali manj izhaja iz tega, da sem tudi jaz fan marsičesa in da vem, kako bi se jaz počutil, če bi meni to od mojih nekih idolov ali pa ne idolov, to je tudi nekoga, ki ga imam rad, pač pozornost. In tudi vem, kako bi bilo, da če bi jaz šel meni neke zvezde, ki jo imam rad in da bi me zignorirala, bi se jaz to grozno počutil, verjetno. In nočem tega nobenega, včasih pač ni druge variante, kot tega ne dati. In takrat mene vedno boli. In to je tisto, kar se tudi velikokrat pogovarjamo. Meni je, mi je nekaj najhujšega, ko moramo na hitro iti v kombi, ker vem, da tam ljudje so čakali mogoče več ur za to, da bi lahko se slikali z nami. In to pač je nekaj, kar je v bistvu težji sprejeti kot to, da te nekdo ima rad, da imaš fane. To je neka odgovornost. No, fani zagotovo zelo cenimo ta tvoj pristop. Kako pa ti ocenjuješ pomen tega dobrega odnosa z oboževalci? Ti pač pomeni veliko? Mislim, jaz zihar lahko rečem, da sem iz fanov dobil par nekih prijateljev. In to po celi Evropi. Lepo. To so neki fani, ki jih prepoznaš, ki jih vidiš in potem se kar naenkrat pogovarjaš in ne vem, to prije naravno. Res super.
No, po skoraj letu koncertiranja pa ste na začetku leta odšli v London, kjer ste dobro 2 meseca ustvarjali glasbo. Slišali smo že, da veliko novih komadov nastane s jamanjem. Kako pa ti kot basist in kot Naca sodeluješ v tem ustvarjalnem procesu? Pač kako se napiše baseline? V bistvu je to moment, ko moraš ti glavo sklopiti in samo pač probati čutiti in to predstaviti na inštrument, kar ni lahko. In vsi od nas, oziroma vsi glasbeniki na svetu imamo to državo, kako najbolj predstaviti samo čustva v to. In tako nekako tudi funkcionira cel studio in jamanje. In to včasih rata tudi zelo žalostni ratamo, ker pač nam ne gre, ali pa smo ful veseli, ker nam nekaj rata, ali pa to. In pač linija mora biti nekaj, kar podpre komad. In to je čisto vse, kar je pomembno. No, super. Kaj bi pa ti rekel, da te v zadnjih mesecih, zdaj ko ste pisali in ustvarjali in snemali nov album, najbolj navdihnilo pri ustvarjanju glasbe? Če imaš kaj? Mislim, kaj specifične pesmi ali tako? Karkoli. Mislim, vedno je ena ista stvar, ki mene nekako vedno je bojem prije z neko idejo v besedilu. Še preden je nekaj napisan, ali pa on že ima nekaj napisan, ko pride in ne vem, neka zgodba, v kateri se najdeš, s katero se znaš povezati, nekaj, kar je to in to je tisto, s česa pol nekako probamo vsi vleči svojo inspiracijo. Super. No in ko so že pri novi glasbi, eno od novih pesmi, ki ste jih igrali na letošnji evropski turneji, ima več delovnih naslovov, po mojem že veš, o kateri govorim, Behind Those Eyes, Galaxy of Me, na setlisti pa se je pojavila pod imenom Schlager. Med delom na Križarki se priigral veliko take glasbe in si dejal, da ti nemški šlagerji niso bili najljubši. Odkjer je torej prišel navdih za to pesem? A si imel kakšno besedo pri tem? Z naslovom pesmi oziroma delovnim naslovom? S celotno pesmijo lahko. To je bila samo pesem, ki je nam takrat London res pasala igra. Zelo, bili smo v nekem tak momentu in tako, ker naenkrat smo ti si igrali in kar šlo je 5 minut, 10 minut. Sem nam je bilo fajn, v bistvu to je tak šlager. Lepo bi tetke bi plesale, mi bi plesali. Zato je šlager. Kakšen pa je bil občutek po vseh teh letih od Križarke spet igrati šlager komad? Ja. Moji občutki do tistih drugih šlagerjev so bistveno drugačni, kot do tega šlagerja. Ja. Torej ta je okej šlager. Ta je super. Naca approved šlager. Naca approved. Okay. Pa še ostanima malo pri tvoji glasbi. Kris je enkrat omenil, da ti v bendu našaš gorenjsko sambo. Kako bi rekel, da je tvoja domača regija vplivala na tvojo glasbo? To je v bistvu, s tem on v bistvu citira našega producenta Žareta Baka. Carpe diem ima v bistvu eno zelo samba orientirano bas linijo v refrenu. Tako je malo sambo. Ker sem pač Gorenc in ker Gorenci načeloma smo znani po polki, ali pa ko kar Žare reče Eintakter, pam, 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 pam. Je to neka kombinacija tega in zato je to gorenjska samba. Ja, ker jaz osebno in veliko ljudi, ko slišimo gorenjska, takoj pomislimo na Avsenike. In tebe so dejansko želeli popredalčkati kot narodno-zabavnega glasbenika, pa to zdaj zagotovo nisi več. Tudi ne vem, če sem kdaj bil to. To je zihar eno zvrst, ki je igram najslabih. Ja, so pač kot Gorenjce narodno-zabavno glasbo. Če v glasbenem smislu v skupino vnašaš gorenjsko sambo, kakšna pa je tvoja vloga, ko odložite inštrumente in se družite samo kot prijatelji? Verjetno sem jaz to je zelo težko, to moraš druge vprašati. Tako nekaj sebe včasih vidim kot unga, ki sem mogoče najbolj tih. Ampak to ni res, ker Jan to zna tiško. Lahko sem zdefiniran s tem, da sem najstarejši, da se to definitivno pozna na mojem odnosu z njim. Ja, dejansko si enkrat omenil, da čutiš to starostno razliko. Kje pa jo ti najbolj čutiš? Vem, da si nekaj razmišljanja pa to omenjal. Super. A se še čutiš? Ja, mislim, definitivno se.
Mislim, se gre že o temu, ne, mislim, med mano pa fantje, Krisa sta več kot 5 let mlajši od mene, to ni malo, to so praktično odraščala v drugačnem okolju in to se definitivno pozna. Imam pa to srečo, da sem glasbenik in glasbeniki načeloma smo skozi izpostavljeni neki evoluciji česarkoli. Gremo zraven. No pa še naš londonski intervju, takrat si omenil, da si tekom let izgubil nekaj tiste primarne ljubezni do umetnosti in ustvarjanja. A si jo zdaj dobil nazaj? Takrat si jo pripisal fotografu Damonu Bakerju, a če zdaj pomisliš na zadnje leto, dve, kar si z Jokera, kaj bi rekel, da je bil največji dejavnik pri obujanju tvoje kreativnosti in ljubezni do glasbe? Mogoče se je takrat narobe slišal, jaz sem vedno imel to kreativo, ampak pogled na samo glasbo kot umetnost se pa spremeni čez čas. Jaz sem v svoji preteklosti preigral veliko muzike, ki sem imel rad, ampak tudi nekaj, ki je nisem maral. To je nekaj, kar zatira to neko umetniško živce ali pa pogled na glasbo kot umetnost. In ta del mi je mogoče Damon malo nazaj odprt. Lepo to slišal. No pa še zadnje vprašanje, še nazaj na temo tvoje okrogle obletnice. Eni pravijo, da so 30. nova 20. Eni pravijo, da so tvoje 30. najboljša leta tvojega življenja. Kaj pa so tvoje želje za naslednjih 10 let tvojega življenja in seveda ustvarjanje glasbe? Najprej, ne vem, življenje pa tvoje glasbo. Imeti neko stabilno življenje, nekega mogoče zdaj v zadnje pol leta nismo imeli, ampak ne bi zamenil pa nič. Verjetno samo to, da bomo glasbeno naprej še ustvarjali in se ne zaprli v neke okvirje, kar se mislim, da ta band nikoli ni in tudi zdaj se ni s to ploščo. Kar se tiče ciljev izven muzike, da naredimo še kar nekaj novih pesmi, v 10 letih se daj parado narediti, to je kaj, mogoče 30 pesmi, če smo že pri 30. Je pa, da, kot sem že večkrat rekel, da bi kuška, ki nič vsi ništa. Jaz bečali, ja? Ok, in s tem zaključiva ta intervju. Res še enkrat hvala, da si prišel. Meni se zdi, da je bil to res super intervju. In ja, se vidimo še pri kakšnemu intervjuju, če ne prej vsi skupaj s fanti, če ne drugače pa za 40. Za 40. Ja. No, je pa fakt, da je 3 moje srečne številke. Vse stvari se mi okrog 3 dogajajo. Kaj mi je? 2013 sem še na ladju igral, 2023 smo bili na Reviziji, pri 30 letih bom zdaj se ful fajn. Ok, torej 2033 bo kar konkretno. Nikdaj sem razmišljal o tem, kaj se bo takrat zgodilo. Ja. The sky is the limit. Ja. Okay, super, hvala. Prost, jaz res nisem najboljši. Super! Dude, this was amazing.